Aktualna vlada je zaradi strahu pred mehanizmom pogojevanja dostopa do evropskih sredstev, potem ko je praktično uničila STA kot javni informacijski servis, le plačala del predvidenih sredstev in začasno imenovala delegirana tožilca, katera bo izgleda glede na predlog sprememb zakona ponovno odpreklicala. S tem daje vtis, da je v Sloveniji vse na lepšem redu, a žal gre samo za vtis. Politika sistematičnega in premišljenega slabljenja ključnih javnih institucij s ciljem njihove podreditve ali vsaj njihovega utišanja se nadaljuje. Kako si sicer lahko razlagamo, da se nekaj mesecev pred volitvami nujno spreminja programska schema informativnega programa javne televizije, da vladajoča koalicija spremeni zakon o policiji, ki ministru omogoči, da po lastnem okusu imenuje preko 100 vodilnih policijskih kadrov, ali pa da se v rekordnem proračunskih izdatkih zmanjšajo sredstva pravosodju, še posebej sodnemu svetu neposredno odgovornemu za zaščito neodvisnosti sodnikov in pripravo predlogov imenovanj novih sodnikov. In to počne mimo grede vlada, katere minister za pravosodje je v sodni preiskavi. Torej, na kratko, psi lajajo, karavana pa gre dalje. Hvala lepa.